Živijo fircologinji. Tukaj živijo bobri. V živalskem vrtu v Ljubljani imamo družino kanadskih bobrov. Kanadski, a to pomeni, da so iz Kanade? Prihajajo iz Severne Amerike, tudi iz Kanade seveda, in tudi je prisoten na Finskem. Zakaj si pa tele veje posekal, a to je za bobre? Ja, te veje so za bobre, pa jih bom noter naštemo, zato da bodo lahko malo pogledali. Zakaj pa rečemo bobrom, da so glodavci? Ker bober je glodavec, se pravi, je predstavnik skupine glodavcev, tam padajo tudi miši, podgane, kapibare in so tudi največji predstavniki teh glodavcev v Evropi. Imajo dva para zelo močnih sekalcev, take dletaste oblike, ki jim stalno rastejo. A to je zdaj tako narejen kot v naravi, kot bi bila to ena drevesa? Klemen jim bo razporedil veje, da čim bolj oponašamo naraven življenjski prostor. Bober je striktno rastlinojed, se pravi, njihova prehrana je sestavljena iz trave, zelišč, vodnih rastlin, jejo pa tudi grve pa drevesa, se pravi, iz dreves pojejo listke pa vejice, iz večjih vej pa debel pa glodajo lubje. A je res, da bober lahko z zobmi podreje drevo? Zdaj, lotijo se lahko takih čist dreves od 5 cm pa do 30 cm, lotijo se lahko tudi kakšnih večjih. V naravi sem že videl, ko so da 60 cm drevo podarili. Bobri so semivodne živali, se pravi, živijo tako v vodi kot na kopnem. Na kopnem se iščejo hrano pa gradijo domovanja, v vodi pa se zatekajo na varno. Bobri živijo tako, da si v bregove rek potokov si vkopljajo brlog, večkrat pa ima ta brlog še neko nadzemno strukturo, sestavljeno iz lesa, vej pa blata. A tole gor je bobrišče, a ne? Ja, vhod izmeri pod vodo, zato da ne more plenilci noter. Gor imajo pa potem eno ali pa dve kamere, kjer potem živijo pa spijo. Kaj dobrega pa bojo danes jedli? Tukaj imamo vedro zelenjave, pisane zelenjave. Cikorjo, ohrovt, blitva. Kaj pa je to? Rdeča pejsa. Točno. Korenje. Kaj pa imamo? Briketke. Brikete, to so enake kot za žirafo, so pa akacijeve brikete in noter imajo polno mineralov in vitaminov. A imajo rajš zelenjavo ali lubje? No, kar zelenjavo, imajo zelo radi korenček, ki je tak sladek. Eto, eden je že prišel, pa je rdečo peso tamle. A imajo bobri mehko dlako? Ja, zelo mehko. V bistvu je eno izmed najbolj mehkih dlah v živalskem svetu. A ko pridemo na obisk v živalski vrt, lahko hranimo bobre? Ne, to je zelo slabo za bobre. Tukaj v živalskem vrtu imamo nutricistko, ki zelo naštudira prehrano in jim da res to za jesti, kar potrebujejo. Ljudje pa mečejo razne stvari in to je lahko zelo škodljivo za bobre. A so bobri tudi ogrožena vrsta? Ja, bobri so še zmeraj ogrožena vrsta. Do konca 18. leta so jih skoraj iztrebili zaradi pretiranega lova. Najbolj cenjeno je bil njihov kožuh, iz katerih so delali klobuke. Z njihovega usnatega repa so delali čutarce. Najbolj cenjeno pri njih je bilo pa bobrovina, to so izločki njihovih žlez, ki so se uporabljali pa v parfumeriji, kulinariki, tudi pa v farmaciji. Potem po koncu druge svetovne vojne so bobre začeli načrtno naseljevati. Danes naseljujejo praktično že velik del Evrope. A v Sloveniji bobri živijo prosto v naravi? V Slovenijo so leta 1998 so bobri prišli po ponovni naselitvi v reko Savo na Hrvaškem in so se potem po naravni poti razširili na reko Krko, reko Dravo, Muro, Kolpo, kjer se zdaj lepo živijo in razmnožujejo. A v Sloveniji živijo tudi kanadski bobri? Ne, pri nas v Sloveniji imamo pa evrazijske bobre. A tako velik rep ima bober? Ja, bobrov rep je v bistvu dolg za polovico njihovega telesa, tak zelo luskast, njihova značilna gesta, ki udarijo z lepom po vodi in s tem opozorijo na nevarnost. A bobri dobro vohajo? Ja, pri bobrih je voh izredno dobro razvit. Naredijo se takle kupčeki iz blata, potem pa te izločke iz žlez tam pustijo in tam je taki zelo izrazit vonj, da drugi bobri vejo, da je tam začetek njihovega teritorija.